Lepo pozdravljeni. Danes boste slišali zgodbo Stačka v tački, ki jo je napisala Jane Chapman. Od trenutka, ko je prišla na svet, se je Miki najraje crkljala na maminem mehkem trebuščku. Mama, ti si najmehkejša blazina v vsem oceanu, je zadovoljno zavzdihnila. Vse okrog njiju je bilo mrzlo morje in neskončno nebo, toda Miki se je počutila varno, ko so jo valovi nežno zibali. Čas je za uro plavanja, je rekla mama. Naj ti zrahljam kožušček, da boš lebdela na površini, ko pridejo veliki valovi. Mama je s tačko našopirila kožušček, da je bila vsa puhasta kot velik cof. Miki se je veselo zvijala. Žgečkaš me, se je hihitala. No, pridi puhica, se je smejala mama in jo potegnila v vodo. Primi se me za tačke in brcaj z nožicami. Ko je bil čas za kosilo, je mama svojega mladička ovila z dolgo travo, ki se je držala morskega dna, tako da so samo tačke gledale ven. Moja debeluška, je zapela. Takolo zavito te ne bo odnesel tok, medtem ko bom iskala hrano. Poljubila je Miki, nahitro zamahnila z repom in se potopila v morje. Miki je bilo udobno v morski travi, a je pogrešala mamo. Malo stran od nje je na vodi plaval še en tak puhast zavoj. Prav zanima me, ali je tisto le vidra, si je mislila Miki in odplavala bliže, da bi se prepričala. Zdravo, je sramežljivo pozdravila. Jaz sem Miki. Kako ti je ime? Amak je odvrnil zavoj. Čakam mamo, lovit je šla. Moja tudi, je rekla Miki. Si osamljen, ko čakaš, kaj ne? Amak je pokimal in Miki se je malo bolj približala. Skupaj lahko počakava na svoji mami, je pogumno predlagala. Lahko se tudi drživa za tačke, če hočeš. Amak je malo razmišljal. Ja, dajva, je rekel. Od takrat sta Miki in Amak vedno čakala skupaj, kadar sta bili mami na lovu. Miki je naučila Amaka plavati z glavo navzdol, da sta lahko občudovala podvodni gozd pod sabo. Joj, poglej, Miki je zaklical Amak, ko so pod njima priplavale želve. Po noči, potem, ko so si očistili in našopirili kožuščke, so se mami in otroka stisnili skupaj. Prijeli so se za tačke in mirno spali, morje pa jim je tiho šumelo v spavanko. Nekega jutra, ko sta se Miki in Amak veselo škropila in sta bili mami na lovu, je nebo potemnelo. Kam je šlo sonce, je vprašala Miki. Kaj se je zgodilo z morjem? Modro-zeleni valovi so postali črni in beli in ulil se je dež. Miki, tole mi ni všeč, je šepnil Amak. Strah me je. Tudi Miki je bilo strah. Rada bi mamo. Nenadoma jo je zalil velik val. Naredilo je pljusk in otrgalo morsko travo pod njima. Miki in Amak sta se v vrtincu vode in vetra ločila. Amak, Amak, primi me za tačko, je klicala Miki in poskušala preglasiti veter. Amak je iztegnil tačko, kolikor je mogel. In mladička sta bila spet skupaj, s tačko v tački v razburkanem viharnem morju. Vesela sem, da si tu, je zaklicala Miki. S tabo se varneje počutim. Zaslišala sta še druge glasove. Mladički in mame so se klicali skozi bučanje vode. Na pomoč! Tukaj sem! Primi me za tačko! K Miki in Amaku je plavalo vse več vider. Vse so se hotele koga oprijeti. Veter je bril in valovi so se lomili. Toda splav vider se je trdno držal skupaj, medtem ko je divjala nevihta. Potem pa je skozi zavijanje vetra Miki zaslišala najljubši glas v vsem morju, ki je klical njeno ime. Mama, je zaklicala nazaj. Mama si je zafrihtela Miki na trebušček in jo privila k sebi. Kakšna nevihta, je šepnila. Mama, pogrešala sem te, je dahnila Miki. Toda z Amakom sva pazila drug na drugega. Mama se je ponosno nasmehnila svoji pogumni mladički in jo tesno objemala, dokler se ni veter umiril, dokler se niso visoki valovi polegli in je bilo morje spet modro, zeleno in mirno. Vsakdo potrebuje tačko, da se jo oprime, kadar pridejo visoki valovi, se je nasmehnila mama. No, jaz imam tvojo tačko, pa Amakovo, pa še tačke vseh najinih novih prijateljev, se je zasmejala Miki. Vedno bomo imeli drug drugega. Hvala lepa in pozdravljeni do prihodnjič.